za katero stvar si bil na zadnje zares hvaležen in zakaj? Ta teden sem nastopal na festivalu Nemčko Stand-up Comic, ker je bilo 3 leta nazaj za mene nepredstavljivo. Ker sem se bal stopiti pred 3 ljudi, ko In ko sem stopil na tisti odr, sem se bal, kaj bo zdaj, ali me bo zgrabila panika, ali bom pa pač normalno nastopal. Bil sem neverjetno miren. Potem sem zagrabil tisti mikrofon in govoril šale, ljudje so se smejali, ljudje so ploskali. Potem sem šel dol in sem razmišljal, kako je to mogoče, ker tam je en tisti gospod vprašal, kateri tvoj nastop je to, ne? Pač vi ste začetniki, ne bi fan, pač imaš 20 nastopov. In sem povedal, ne, to je drugi nastop, vseeno. In nimo ga verjeti. In potem sem se spomnil, da imam blisko ogromno nastopov pri Toastmasters. Da je to zelo podobno. Pač tam govoriš nekaj, kar je smešno, tukaj pa govoriš bolj resne stvari, razen če si ne misli. Ampak najpomembnejša stvar pri govorništvu je to, da si na odru sproščen. In do tega prideš samo skozi leta in leta treninga. Jaz sem verjetno stal na odru, ne vem, 150-krat, mogoče. In definitivno se pozna, tako da izkoristite ta Toastmasters.